Lep pozdrav vam želim. Danes vam bom pripravil jed, ki mene spominja na otroštvo, se pravi na obdobje naše skupne domovine, in to so jetra. Nekje jim pravijo džigarica, pri nas so jetrca. Dodal bom še malo slovenske polente, mediteranskega paradižnika in jaz mislim, da bom združil jed v eno tako čudovito celoto, ki me bo spominjala pač na moje otroštvo. Voda je že zavrela, v vodi bom dodal košček masla, vodo še solim in ji dodam polento. In sedaj polento mešam toliko časa, da se skuha, odvisno kakšno uporabljate. Tako, polenta je skuhana in na koncu dodam še narezano baziliko. Zjutraj sem v trgovini nabavil tele prečudovite jetrce, srčke in vranice, ki jih bom sedaj samo očistil. Potem pa bom na hitro upekel šalotko oziroma jo podušil, dodal jetra, malo česna, peteršilja, pa boste videli še ene par dodatkov in naša jed bo končana. Jetra bom narezal na približno centimeter debele kose. In sedaj bom narezal še šalotko, polento, česen in peteršilj. Kot prilogo k polenti in drobovini pa bom zraven dal še paradižnike, katere bom zdaj lepo upekel na žaru. Jih prelijem z oljčnim oljem in posušim in počasi pustim, da se pečejo. Dodam še malo soli. Na drugi strani žara pa bom upekel polento. Žar namastim z oljčnim oljem ponovno. In jaz se bom sedaj lotil jeter. Se pravi, dodam res kar veliko količino oljčnega olja. In pa šalotko. Čebulo posolim. In še en nasvet. Čebuli dodajte malo vode in tako se bo hitreje razpustila. Polento bom obrnil, da se mi ne prismodi. Zdaj pa se bom lotil jetrc in ostale drobovine. Glejte, meni paše, da čebula obdrži neko strukturo, da ne razpade čist, kajti ne delamo golaža, ampak delamo piščančjo drobovino z čebulo. In sedaj dodam drobovino. Jaz mislim, da je drobovina končana, ne smete jo nikoli preveč peči, zato da se ne presuši, da ne rata trda. Tako dodam česen, na hitro premešam, samo da zadiši. Čisto dodam, res čisto malo mokice, to zaradi tega, da se bo naredila taka fina kremasta omaka. Do tega trenutka jeter še nisem solil in to bom storil zdaj, ker smo že na koncu. Tako, poglejte, jih še usolim. To pa zaradi tega, ker je sol hidroskopična in vleče vodo iz mesa in zdaj bojo jetra zares sočna. In poglejte, na koncu dodam še deci vode. Pustim vse skupaj, da lepo prevre in naredila se bo ena taka fina, gosta omaka in dodam peteršilj. Tako, drobovina je končana, polenta je upečena, paradižniki so spečeni in kaj ne vam še rečem, en velik dober tek vam želim.